kup metal navdušencev, ki svoje izkušnje radi delijo z drugimi, poskrbijo, da so ostali informirani o dogodkih. Sigurno prvi medij s takim dosegom. Je bil prvi in tudi ostaja prvi. Ne? Pernoid po Black Sabbath. Ja, stvar se je začela nekje v začetku leta 99, v prejšnjem tisočletju. Ja, na Ircu smo se začeli pogovarjati o tem, da bi začeli nek slovenski portal. To je v Sloveniji manjkalo, v tujini je bilo veliko tega. In pač smo se nabrali skupaj in začeli. V bistvu sem za Paranoid zvedel, ko smo se palali na koncert Black Sabbath v München. Leta 99, ko je Pero začel govoriti nekaj, pa jaz poslušam na avtobusu, sprašal, čaki, kaj pišete, kaj vi to pišete? Prav, ja, webzin imamo. O ja, nisem vedel. Idejo je dal Mitja Gruber, ampak takrat nismo imeli nobenih, nismo si razdelili nobenih vlog. Tako da sodelovali smo najprej štirje, pol se je ekipa širila. Mislim, da sem prišel v ekipo, ne vem, tretji ali četrti. To je bilo enkrat leta 98. Paranoidu sem se pridružil, če se prav spomnim, leta 2000. Pač, ko sem rad poslušal muziko, pa se zanimal za vse zadeve povezane z njo. Paranoidu sem se pridružil na podlagi audicije, ki je bila objavljena. Tam nekje leta 2003-2004 bil sem še v srednji šoli. Tako aktivno, kot pisec, ne, sem se Paranoidu pridružil, mislim, da leta 2008, ko sem v bistvu želel, želel sem pisati. Moj začetek delovanja s Paranoidom sega v letu 2011. Takrat sem imel relativno kratki čas po končanju študija veliko časa na voljo, iskal nove izzive, nove zaposlitve. Ja, Paranoidu sem se pridružila malo za Dejanom. No, mislim, da je bilo oktobra 2011. Ja. Takrat sem študirala še prevajanje in sem ugotovila, da bi se rada več jezikom ukvarjala. No. Čim več pač ne sam prevajala, ampak tudi pisala sama, da najdem nek svoj slog. Jaz sem najprej prišel v stik s Paranoidom kot bralec in se mi je zdelo fantastično, da obstaja webzin v slovenščini. Torej, kot sem že prej rekel, ker lahko prišel stik z dnevno z novicami metalom, ampak ker tudi lahko bereš zelo dobre recenzije, zelo dobre intervjuje, reportaže. Paranoid sem v bistvu bral že pred tem, bil sem navdušen bralec in spremljal sem, ker je bil to ful dober vir novic. Pravzaprav je bilo več ali manj že vse narejen, ko sem jaz prišel. Se pravi, imeli so že idejo, ime, kaj naj bi delali, kako naj bi delali. Ciljev nismo imeli nobenih, razen ponuditi informacije v slovenskem jeziku. To je manjkal in mi smo to priskrbeli. Novice, recenzije, objave, koncertov, to je bilo takrat težko najdeti. Ne? Rekel Pero, ok, na, začni. Potem pa še nekaj časa trajal, da sem nekaj napisal, no, potem pa počas tekal. Ja, vse poteka na prostovoljstvo. Ne? Tako da je kot meni včasih bilo kot uredniku zelo težko od ljudi zahtevati, da naj se še malo potrudijo, ker vem, da so to delali v prostem času, s svojimi stroški. Na začetku mislim, da je mogo Pero malo že ured brcem, ti rekel, oš kaj napisal, no pa sem pa začel malo novice zbirati, pa sem začel kakšno recenzijo sem napisal, no pa se je počas začel odvijati, klopčič začel odvijati. Tudi konc koncev smo hoteli nekaj dati bralcem. Seveda ne delaš tega samo zaradi sebe, delaš tudi zaradi ljudi, ki jih zanimajo iste stvari kot ti. Ja, mislim, da je bil ta, to, da prispevam, na neki točki mi je bilo to zelo, zelo pomembno. Ja. Ja, na začetku je bilo malo kaotično, grafična podoba je bila čist drugačna. Imeli smo takrat firmo v Novem mestu, ki nam je delala tele internetne strani, ne? Tako da smo šli tudi parkrat tja. Veliko težje je bilo stran updatati, HTML pripraviti na roke. Primitivno na začetki interneta v Sloveniji. Kar se tehničnih zadev tiče, je bil na začetku predvsem Pero tisti, ki je, ne vem, on je bil tehnični pa IT guy, ne? Tako da je pač, on je bil bolj pobudnik, bomo, ne vem, naredili novo stran. Že 99 ga, mislim, da
jeseni enkrat smo migrirali na malo bolj moderno zadevo, podprto z bazo, tako da je bil vzat nek CMS, v kjer ga je bilo lažje vnašati podatke. Pač je bila Ajda, Pero, Čop pa jaz. Ne? Tako da ta ekipa je bila nekako tista, saj za moje pojme, tista osnovna, ki je Pero nekako dvigan na nek višji nivo. Telovali je tako, da smo se dobivali več ali manj mi trije, Čop, Pero pa jaz pod gradom. In smo tam redne, ne tedenske, ampak skoraj dnevne sestanke. No. Kup stalnih pijancov, ki imajo problem s pisanjem. Ne, to se malo hecam. To je bilo čist iz neke, mislim, samouk. Nismo se nič šola za to. Pisati sem začel praktično iz nule. Nikoli ne bom pozabil, vem, da moj prvi večji intervju, ko sem ga delal, je bil s Cradle of Field. Z basista sicer, Davidu Pajbusu. Pojma nisem imel, kaj delam. Ja, jaz imam celo dva letnika novinarskega faksa s FDV narejen. Čeprav mi to pri samem Pernoju je nič pomagal, ker mislim, da sem potem pisal slabško. Pred tem prejem sem še na novinarski faks. Moramo se zavedati, da smo mi samo eno leto mlajši od Google. In internet je bil takrat še večji kaos, kot je zdaj. In do informacij se je prišlo kar težko. Ni bilo to tako, kaj danes, ki na telefon pogledaš po petih minutah vse zveš, ne, ampak si je mogel ti izpoklicati in je mlel, preden si ti prišel na internet, na računalnik odprl in potem seveda, da nisi preveč impulzov uporabil, da ni to preveč, da nisi preveč koštal to staršo, ne, pač si pol tudi bil omejen s časom, ne, tako da, ja. Jaz prihajam iz precej usamljenih krajev, iz Vlčave, kjer je bilo v bistvu, bili smo dva ali trije, ko nas je zanimal metal. Nekdo, ki je bil v Kamniku leta 99, je jaz zvedel vse, zato ker je bila tukaj resimo metalska baza, ampak nekdo, ki je bil pa doma v Svetih Fukovcih, pa brez paranoida verjetno mar česa ne bi videl. In je to v bistvu bil paranoid takrat edini vir, kjer smo lahko dobili kakršnekoli informacije? To sem moral, ne vem, če sem hotel prebrati dnevno paranoid, iti v lokalni mladinski center, ki je imel web, mislim, dostop do neta ali pa do frenda, ne, ali pa na faksu isto. Ne. Tako da smo se kar potrudili, da smo poiskali vse možne strani bendov, placov, kjer se koncerti dogajajo, organizatorjev koncertov, ni bilo še Facebooka, ni bilo MySpacea, tako da take informacije smo mogli dobiti direktno od vira. Je imel pa vsak neke svoje, ne? Pero je bil bolj, bom rekel, verjetno internetno aktiven, je bil v lovke že takrat napeljane posota, ne? Tako da je tam bolj spremljal, kaj se dogaja, tako da pač neka mešanica. Čop je bil zelo aktiven, tudi v undergroundu, Čop je imel, ne vem, veze povsod, iskal nekaj novega, ne? Mislim, da je bila tudi njegova ideja, da smo takrat uvedeli rubriko Band tedna. Band tedna je bil recimo meni ful dobra rubrika, ko sem se učil v bandih, ko so me zanimali. Marsikateri band sem spoznal poleg tega. To nisem, mislim, da nisem bil edini, da se je bilo veliko takih, da smo komaj čakali nedeljo zvečer, ko se je recimo nov band pojavil, da si videl, da si potem to preposlušal. Ko smo takrat objavljali vse več teh reportaž, recenzij, a ne, takrat smo imeli pač redne intervjuje z zelo velikimi bendi, a ne. Recenzij je bilo veliko, mislim, da smo imeli dnevne, a ne, dnevne objave. In organizatorji in na primer založbe so zelo hitro dojeli, da je to pozitivna stvar, hitrejš se razvije tudi v njihovih releasih, hitrejš se razvije v njihovih eventih. In zelo hitro smo navezali dobre stike in se povezali, tako da z enimi od njih sodelujemo še zdaj, eni so že zdavni propadali, tako da. V začetku smo albume izbirali bolj potem, pač potem, kar si imel doma, kar si sam kupil, kar si, bolj to, kar nam je bilo všeč, ne. To, ker pač nismo imeli še teh promotov. Potem smo pa s časoma prišli do plošč. Mislim, da smo si najprej s trgovino Miller dogovorili, da smo si tam sposojali CD-je in smo potem te recenzirali. Tako da, tukaj bi pol že tudi širši spektar in smo začeli tudi gledati, da je nekako
da so recenzije iz čim več žanrov, da je ta pokritost pač širša kot samo tisto, kar je tebi všeč. Potem smo pa počasi začeli dobivati tudi prve promote. Fajn je bilo takrat, ker smo dobivali dejansko CD-je za recenzirati, fizične medije. Spoznal si novo glasbo. Založbe kar naenkrat, spod ko se je Slovenija priključila EU, to so kar promoti, deževali, veliki bendi, mali bendi, konstantno želje po intervjujih. S časoma se nas je v zelo mehni ekipi nabrali zelo veliko dela, zelo veliko stvari za pokrivati, zelo veliko plož za recenzirati in to dohajati. Pa pri tem ne delati kompromisov, recimo glede kakovosti določenih člankov, je bil definitivno izziv. Ja, stvar se je pač počas širila. Ne? Najprej smo pokrivali Slovenijo pa bližnje države, pol smo šli celo malo dol. Ne samo direkt za mejo, ampak tudi v kakšno drugo državo. Začetna leta bil razvoj kar hiter. Da smo tu vsako leto smo lahko postali, kako bi rekel, večji, upaznejši, ponudili več člankov. Ampak takrat je bila pač volja zelo visoka, ne? Tako da smo tudi to marsikaj naredili tacega, kaj danes ne bi več. Ne? Recimo smo šli iz službe direkt na koncert na Dunaj, pa pol nazaj direkt v službo, pa smo potem malo na strinišču, malo več na strinišče hodili, pa malo v kinkata, ne? Tako da smo pred... Ali pa pač take stvari, ne? Na srečo smo to izkoriščali mojo vezo pri firmi Ljubljanske novice, tako da smo prek njih dobili kakšne akreditacije, včasih je bilo treba faks poslati organizatorju, da si dobil kaj. Dejansko smo obiskali zelo veliko koncertov, zelo veliko festivalov. Bili smo tudi na določenih krajih, kjer verjetno, če ne bi delali webzina, ne bi bili. Preposlušali v glavno glasbe, veliko se zabavali. Pa mislim, da pod črto kljub temu še vsem tudi naredili nekaj dovolj kvalitetnega materiala, da je bil vreden objave. Ti Paranoidi bodo daj že spoštovan medij in si lahko dobil akreditacijo za praktično kjerkoli špilo v Evropi in to je meni zelo veliko pomenil. Vaka na Open Air 99 definitivno. Ravno takrat je Telekom preštevilčil telefonske številke v Ljubljani oziroma v celi Sloveniji in nismo dobili potrditvenega faksa, tako da dejstvo, da smo dobili akreditacijo, smo zvedeli šele, ko smo prišli v Vaken in bili totalno nepripravljeni za to. Tako da takrat smo tudi začeli fotografirati na največjo troteljco, ker seveda noben ni bil pripravljen, da bi imel kaj boljšega sabo. To danes Marzo niti ne ve več, da so taki fotoaparati včasih obstajali, ampak ja. In tudi, ja, seveda, takrat si potem lahko na koncertu naredil, ne vem, za en film, dva filma slik, ne? Na koncert si nesel en film s 36 fotkami, na festival si imel pa mogoče 3-4 rolce in pol si mogel paziti, kaj boš fotkal, se pravi, vsakega člana probal enkrat, dvakrat dobiti, kakšno malo širšo fotko in to je bilo to. Če smo imeli en film na koncert, si potem dal, ne vem, 10 slik za predskupino, 25 slik za glavno skupino, a ne? Pa še kakovost ni bila to tako dobra. Ne? In ja, to je bilo tudi potem dosti bolj zamudno, te slike, seveda je bilo treba razviti, je bilo treba potem skenirati, gledati, kaj je zdaj, kaj je boljš, kjer so dobre, kjer so slabe. Seveda smo tudi začeli razmišljati, kaj pa če bi mi kakšen narki je dobili ali pa ne vem, karkoli kakšno pomoč, a ne? Pa nekako ni bilo takrat nekega hudega posluha za nek metal webzin v Sloveniji, da bi kdo kaj pač prispeval oziroma da bi nekako dobil tam kakšna sredstva, kakorkoli. Nam je firma, ki je Fuji zastopala v Sloveniji, zelo, zelo olajšala finančno delovanje. Direktor te firme je podpiral heavy metal, hard rock in ko smo prišli do njega, je rekel, ni problema, vi sam povejte, koliko filmov rabite, zahvalo napište in to je to. Paranoidovo poslanstvo, po mojem mnenju, je preprosto živeti in dihati metal in to ljubezen pač preprosto posredovati drugim. Za moje pojme je nekak poslanstvo Paranoide tudi, da se nekak združuje sceno, pa ne samo mogoče bende, ampak tudi pač obiskovalce.
Ker ena stvar, ki mi je res ves čas všeč pri Paranoid, je to, je da ti vidiš na isti strani lahko novico, ki je povezana z zelo velikim bendom in je lahko nakratko napisana, potem pa imaš ogromno novico v nekem manjšem bendu. Vse novice so več ali manj enake in daje vsem enako možnost, da pride od bralca. Presenetilo me, na primer, koliko velik dela je za tem portalom. Tudi sam to, da napišeš en prispevek, pa ali je to recenzija ali reportaža, koliko enega časa moraš vložiti v to, pa spoh, na primer, če ne poznaš, ne vem, ali pa kak lokalni dogodek pokriješ, pa ne poznaš bendu. Prioriteto ima seveda slovenska scena. Probamo pokriti čim več koncertov, ne samo te velikih, čim več lokalnih. Tudi pri recenzijah so najprej slovenski relisi. Seveda, če nam bend povede, so kaj izdali. Paranoid je bil v tistem času v Sloveniji zares alfa in omega slovenskega metala bend. Takoj, kaj je nastal, dva dni kasneje imel svojo temo na forumu, je dal novico, da je nastal, kdo so člani. Iz svojih preteklih izkušenj z Diklesi, pa še z drugimi bendi, z Eruption in podobno, je Paranoid, sploh njegov forum, bil za nas zelo pomemben, ker smo prihajali v stik z poslušalci in poslušalkami, z ljudmi, ki so hodili na naše koncerte, ki jih je zanimalo. Čist prva oblika Paranoida je imela pisma bravcev, se pravi, neki ti justi pišeš nekaj podobnega. Folk je zelo hiter Paranoid pokapiral in pohvalil in imel pripombe, dobre in slabe, tako da smo se tudi glede na te komentarje pol malo širili, oziroma pač smo se popravljali, da smo vratili boljši glede na to. Petku iz tega je potem nastal forum, da smo se šli lahko bolj oboje stransko komunikacijo, posortirano po večjih temah, se pogovarjalo o večjih stvarih. Ja, prvi forum je bil precej zanimiv, bi rekel. No. Malo je bilo bolj urejen kaos, no, ampak je bilo pa kar zanimivo. Ja. Vsak se je lahko prijavil pod svojim vzdevkom, brez kakršnekoli kontrole, brez kakršnekoli moderiranja. In kljub temu je bila debata zelo zanimiva in zelo civilizirana. No. Meni se zdi forum en še vedno en fantastičen medij. In vedno smo tudi bili toliko odprti člani ekipe, da smo bili na voljo za izmenjavo mnenj. Forum je absolutno orodje, s katerim publika dopolnjuje sam webzin, kaj ti lahko pride do novice, ki jo je naš novičar zgrešil, pa jo bo nekdo objavil na forum. Konec koncev pa, kdo pa pravi, da smo mi, ki kot novinari delamo za Paranoid, da smo toliko bolj pametni oziroma, da pa mi vedno vse prav vemo. Imamo osebke na forumu, ki so osebni prijatelji, recimo z velikanjem evropskega metala in bodo lahko napisali kaj, kar nikjer druge ne bo. Mi smo včasih tako, ne vem, prvo si šel na forum in si videl, da se bo nek koncert dogajal in potem je bil hype grajen preko teh zadev. Ne? In si komi čakal, da priješ domov in pogledal, katere so neke nove novice v zvezi s tem. Potem se je zgodil koncert, seveda takrat ni noben nič pisal, ne, kot je pa recimo danes na družbenih omrežjih, ker točno viš, kaj se dogaja v času koncerta. In potem si čakal nekaj tistih ur in potem, ko je prišel ne vem, nekdo domov, je začel pisati, pa so vsi začeli pisati o tem. Ne. In vrednost je bila v tem, ker se tudi to ohranilo. Ne. Ko je stvar zapisana, stvar ostane. Par stvari smo sicer odplaknili za upgrade foruma v preteklosti, ampak še vedno lahko najdeš novice izpred 10 let nazaj, oziroma neke objave. Tega na medijih drugih ni, ne. Na forumu se jaz danes lahko grem pogledati debato staro 10-12 let, ker forum še vedno stoji, ker drži svojo bazo, ker drži svoj arhiv. In če ne drugega, lahko se grem nasmejati debatam izpred let. Še vedno so tam, medtem ko neko debato na Facebooku ali pa na kateremkoli drugem družbenem mrežju poiskati ali pa najti, kaj si kje napisal, se mi zdi, da že skorda nemogoče. Ampak zdaj recimo, če bi delal raziskavo o kakih zadevah v metalu, ne vem pa, ali je to za diplomsko nalogo ali za knjigo, je Paranoid v forum neverjeten arhiv, ne, ker je vse to tam napisal, tam so stvari stare 15-20 let. Fantastičen arhiv koncertov in spominov na koncerte, ker je šel folk recimo, gledati Blaze Bailey na Koroško je bilo potem 15 strani napisanih na forumu o zafrkancijah in prigodah, ki so se dogajale na poti in iz tega vidika se mi zdi neprecenljiv. To je bilo nekaj najboljšega, ker je bil prav takšen recap celotnega dogajanja od
spet vse smeri. Ljudje, ki so vedeli vsaka malenkost, do ljudje, ki se niso spomnili ničesar. Kar se tiče organizacije koncertov, se mi zdi, da naenkrat, ko se je začelo po celi Sloveniji odpirati, je vsaj Paranoid malce pripomogel k temu, da so bendi odkrili, kdo so organizatorji. Organizatorji, kako mogoče čim manj časovno skakati drug drugemu v zelje. Paranoid v svojem času pomenil pravzaprav ključno informacijo za metal dogodke, za metal koncerte. Tisti, ki so na forumu prijavljeni kot organizatorji, lahko je neka skrita tema, ki jo ostali ne vidijo, tako da v nekem času, v nekem obdobju je potekalo dosti koordinacije. Kjer so lahko organizatorji usklajevali datume koncertov, da se zadeva ni prekrivala, kar pomeni, da v tistem času je bila stvar res izjemno pomembna. To mi je malo žalno, da se to ne dogaja več, da organizatorji ne spremljajo tega. Ker lahko se zgodi, da smo pol leta brez koncerta, lahko je pa v enem vikendu vse naenkrat. Ne. Neko stičišče je to bilo, je še vedno. Bendi so, kakšni so najdeli tudi kakšnega člana, najdeli so tudi možnost, kje bi lahko igrali. Še vedno probamo vzdrževati neko temo, ki se reče, ki ima naslov slovenski placi ali nekaj tazga. Tam so navedeni vsi klubi, aktualni kontakti in bendi lahko tam hitro najdejo kontakte, če hočejo kakšno turnejo organizirati. Predvsem pa to, da si preko foruma res videl, da se v vsakem slovenskem kraju nekaj dogaja. Kamorkoli si prišel z bendom, ali pa kot nek obiskovalec si vedno nekoga lahko srečal in se te stvari dogovoril prek foruma. Ne? In pol smo se še prek foruma spoznavali z ljudmi, s katerimi smo se danes kolegi in smo si tam glasbo izmenjavali. Bila je tema, trenutno poslušam, pa si točno iskal, čakal, da je nekdo objavil, kaj posluša, da si šel pa še to sprobati. Recimo Gašper Fatur nam je na forumu pokazal ogromno bendov. To je najboljša stvar. In sami koncerti, in pol odzivi na njih, in ne vem, oglasi, nekdo prodaja nekaj, nekdo išče člane benda. Take stvari pač vedno pridejo prav. Ne? Mislim, da smo tudi mi tako iskali kitarista enkrat. Vem pa, da smo ogromno CD-jev kupil na podlagi tega foruma, spoznal ljudi, ki so danes del mojega življenja že, ne vem, 20 let ali več. Na prvi verziji foruma so se skoraj vsi poznali, pol je stvar toliko prerasla, da se niso čist, ampak ja, še vedno je večina ljudi točno ve, s kom komunicira, sploh tisti, ki so na forumu 10, 15, 20 let. Tako da te stvari ne moreš enostavno opisati nekomu zunanjemu. Pravzaprav Paranoid forum je nekoliko pozarno, ampak absolutno živ organizem in fantastična zakladnica informacij, ne samo o metalu, čeprav je metal absolutno glavna tema in zaseda 80% prostora, ampak najdeš pa gor lahko čuda. Forum je vsaj v času, ko sem bil še aktiv na njemu, je bil zelo, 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 zelo zanimiva zadeva, ki je šel v obe skrajnosti. Slovenska metal scena v dobrem in slabem. Zelo enostavno se je bilo skregati. Zelo enostavno si našel somišljenike. Na Paranoid forumu imaš fantastično temo kuharskih receptov. Na Paranoid forumu imaš navodila, kako začeti poslušati metal. Na Paranoid forumu lahko vidiš, kako se stavi svoj hi-fi. Na Paranoid forumu imaš fotogalerije. Ja, zelo svoboden forum je metalski forum. Ja, tam lahko vsak napiše, kar hoče, svoje mnenje. Se pravi, tle ni nobenih omejitev, niti ni omejitev glede tematike. Kot moderatorju mi je bilo zelo malkrat treba posegati, to imamo to srečo. No. Tisti deli, ko so bili v kakih prepirih, pa to tudi razumem, ampak to so pač deli, ki jih potem ne greš brati, če te ne zanimajo. Vse tisti uporabniki vejo, kjeri so problematični, oziroma, ne vem, teh lahko prešteješ na prste roke enega starega tišlerja, tako da... Ko so šla socialna omrežja gor, so šli forumi dol. In tudi forum, ki je bil nekaj časa neobiskan, se vrača v obiskanosti. Mogoče njegov čas pride spet nazaj, mi v skratka vztrajamo. So se ustvarjalci že parkrat so se zamenjali, ampak očitno ta ideja, ki je bila takrat leta nazaj, je bila tako dobra in tako zanimiva, da so se pridružili tudi mlajši ljudje, ki peljejo to stvar naprej. Mislim, da je Paranoid relativno hitro doživel nek vzpon, se na vrhu ali pa na vrhuncu dolgo časa držal, na kar je pač tista primarna ekipa ljudi, ki so na začetku skrbeli za Paranoid pa za njegove vsebine, mogoče malo izgubila
tisto strast, s katero je začela. Takrat, ko nas je potem čop zapustil, je bilo kar malo, neko malo krize, ne? Ker je čop je bil vsem pač je zelo velik prinesel ekipi, oziroma Paranoido, ne? Tako da njega nadomestiti ni bilo lahko. In potem smo začeli iskati nove ljudi. Je bilo pa potem pač ja, več fluktuacije. Ne? Na začetku so bili ljudje bolj zagreti, mogoče za delo. Pol je prišlo eno obdobje, ko je bilo težko prepričati koga, da bi sodeloval. Vede, so prihajali, vsak, ne vem, nekaj časa so pisali, vede, razumeš, ne? Vsak ima neke druge stvari. Ali, ne vem, konča faks, začne delati, ali pa se preseli, pa vede, nima več časa toliko pisati. Ne? Smo se kar malo matrali oziroma razmišljali o tem, da bi upustili vse skupaj. V težavah, ne, ki so se pa pojavile pri mojem delu za Paranoid. To se je pa zgodilo takrat, ko je leta 2020 Per naznanil svojo upokojitev in sva midva z Aleksandro pod pogojem, da delava skupaj. Jah, odločitev je kar nekaj časa vrela v meni, pač rabili smo novo kri, malo svež pogled na to, da nekdo drug stvar porine naprej v naslednjem desetletju, ne? Pač skor 20 let sem jaz skrbel za to, je prišel čas, da nekdo drug prevzame. Ker pač to zraven potegnilo ne samo pisanje dnevnih prispevkov, recenzij, reportaž, intervju, kar še vedno rad počnem, kar je še vedno tisto, kar me žene oziroma mi daje največ volje, da sploh še to po tolikih letih počnem. Ja, vedno imamo srečo, da najdemo neko jedro ljudi, ki so toliko pozitivni, ženejo stvar naprej in zato nam še vedno ratuje, da smo tukaj. Sem pa definitivno bil vesel tega, ko je rekel, da nudi še pač da bo ponujal kakršnokoli podporo, ki jo bomo pri tem delu potrebovala. In tako sem še vedno vesel, da je Per ostal častni član, čeprav tega on ni planiral, da bo častni član. V bistvu bi lahko preimenovali Paranoid v Paranoid. Strici iz ozadja bi bili skriti, ne vem, koliko se Paro skriva, še vedno je Metal Dedek Mraz. Jaz bom rekel, da so vedno se mi zdela Paranoid ekipa zagnana, predvsem strastna, torej željna, ne vem, dela s webzinom. Zagnani metalski strokovnjaki, ki namenijo svoj čas, ki ga je vse manj stvari, ki jo imajo še vedno radi. Lepo se dopolnjujemo. Paranoidova ekipa je bila vedno so bili to neki kolegi, prijatelji, ne vem, ki jih je ali družila predvsem glasba. Ne. Veliko se je družili in privatno in kot češ delovno. Tako da na tiste čase imam seveda lepe spomine. Če te nekdo povabi v Paranoid, je tako, kot da bi ne vem, prišel ne vem, kak eminenten band recimo, ali pa kaj takega, ne? Ilija, naprimer, on je muzikolog, po izobrazbi pokriva pa večinoma grindcore. To mi je tako, naprimer, tudi taka posrečena kombinacija. Paranoidova ekipa. Odprta. Je sprejemajoča. Kljub temu, da je v osnovi, ko vzamemo posameznike, a ne, zelo raznolika. Mislim, da se pač ljudje mogoče ne zavedajo tega, kaj vsaj treba vložiti v portal, da deluje, pa da deluje dolgoročno, ljubiteljsko. Ne? Ker velikrat pač pride kdo pa misli, da je to portal, ki služi denar. Pa v bistvu teče sem pač naši strasti do glasbe, pa do scene. Ja, ker si predstavljajo, da to ful keša leti, ne vejo, da so to sam živci, stroški. Vem pa, da mi je naš častni član, bivši urednik Pero, še danes dolžan 10 evrov vstopnine za koncert, ki sem takrat pokril. Sicer mi je ravno pred snemanjem ponudil tistih 10 evrov, ampak tako je mi jih ponudil.
pa vzel nazaj, pa mislim, pa vtaknil nazaj v denarnico. Tako da dejansko me tisti 10 evrov še vedno dolžan. Predvsem časovno se prilagati, recimo z vsakodnevnim življenjem, ne vem, službo ali pa s faksom, potem pa ob 6 popodne si rezervirati čas, ne vem, lahko na kak pomemben praznik, lahko ne vem, na kak drug pomemben dan, pomemben praznik, aha, da intervjuvaš določen band. Težava je ta motivacija, kako vzbuditi to strast, ki jo nosim sam s sabo, za seboj, v sebi že toliko let, tudi pri drugih ljudeh, da dnevno najdejo voljo, da pišejo novice, da se spravijo, da se vsedejo v avto, da se iz toplega kavča premaknejo v katerikoli klub, vzamejo fotoaparat s seboj ali pač samo s polno glavo, kaj bo tisti dan slišali pa videli in da se potem po koncertu, ki so ga predhodno obiskali, usedejo za računalnik, da naredijo fotogalerijo, da naredijo reportažo. Pa vse to seveda delati zato, ker si to želiš, ne? Pa ker ti to ni služba. Mislim, ker ti to ni služba, je to bilo toliko teže, ne? Ker folk je, ja, če plača na 8 ur, pa dela samo, to je verjetno čisto drugače, ne? Mi smo pa ob šihtu, ob faksu, ob življenju, ob bendih, še potem intervjuje delali, ne? Kar si želim je, da ostane ekipa, ki je res predana, pa res spoštujem, koliko časa in truda vlagajo vsi v to, da dajo od sebe pač najboljše, kar lahko. Pa to se tudi vidi, no. Tako da to me zelo veliko naučilo, te medsebojne sodelovanje, predvsem pa o tem, kaj pomeni delati nekaj srcem in prvenstveno in iz strasti, ne pa zaradi denarja ali česarkoli. Ko se s komerkoli pogovarjam, koliko vas pa je, sem načeloma niti ne vem, mora bi narediti seznam. Vedno reči tam nekje 20, 25, pa misli, a ja, toliko vas je. Seveda, zato ker marsi kdo je nevidni. Ne? Lektori so povsem nevidni. Trenutno imamo 3. Ja, v mojih časih je bilo nekaj, je imel Paranoid nekaj konkurence. Bili so portali FireGoat, ne vem, kaj več se ne bom, se niti ne spomnim, ampak ja, portali so prišli, so šli, Paranoid je ostal. So bili, danes, tudi danes se kakšen seveda še najde. Bilo jih je kar nekaj, ki so začeli za Paranoidom in končali pred Paranoidom. Žal, škoda je tega. Meni se konkurenca niti zdi slaba, ker pač prisili vsaj, da malo več dela na kvaliteti. Pa tudi več nas je, ko pišemo radi, ne vidimo tem nič slabega. No. Mogoče je sem slaba bila razdrobljenost. Vedno je bila neka zdrava konkurenca, bom rekel, nekaj tekmovalnosti z ostalimi webzini v času, ko so bili webzini v največjem razcvetu, to pomeni tam 2003 do 2010. Ja, to je bila tista prelomnica, 10. obletnica Paranoida, gremo na nekaj večga, ne? Poleg Zeitenga dajmo še kakšen event narest. To je lih sovpadalo s tem, da so organizatori Metal Manije niso več hoteli nadaljevati. Glede na to, da smo mi prej sodelovali pri tej organizaciji, smo se par ljudi oziroma par ekip nabrali skupaj in nadaljevali pod drugim imenom. Ker je bil Paranoid star ravno 10 let, smo to združili in šli na nekaj večga. Ker je ves čas podpiral recimo že festival Metal Mania, je dopolj logično, da če Metal Mania ne bo, da bo Paranoid festival? Ja, po moje smo se še bolj uveljavili, kot glede na to, da smo podpirali celo sceno do takrat 10 let. S tem eventom smo še pač naredili korak naprej. Kako ste zadovoljni do zdaj s Paranoid Open Airom? Ja, stvari potekajo po planu. Paranoid je zdaj prvič, namera postati tradicionalen nekoč. Ja, upamo, da bo šlo tako naprej, ne? The festival is awesome so far, people have been very friendly. The music has been really metal. Vero, 10 let pusov za novi forum, eno torto bolo damo. To je bil prvi res velik festival, zatem so bili še 3 manjši. Dvakrat kot Paranoid piknik v Kamenški Bistrici, pa Paranoid manija na Krasu, ki je bila neka mešanca metal manija in Paranoid. Fuck.
Metal manija je spet prišla nazaj, potem pa naj bi spet ugasnila, pa je prav paranoidova ekipa rekla, ne, to se pa tokrat ne bo zgodil in festival sicer predstavlja iz Komna v Opatje selo, ampak takrat v dobesedno manj kot mesecu dni zorganizirala dvodneven festival z WCE, z bendi, z ozvočenjem, z vsem. Tega, to pa mislim, ne doseže, ko se to ne bude. Ne, da bi zvenel ošabno, ampak dejansko prav zares nikoli nisem bral nič drugega kot pa Paranoid. To je bil moj edini, zmeraj, edini vir informacij, kar se tiče metala. Recimo jaz ostalih manjših verzinov, mogoče sem poznal Rock on Net, ostalih niti ne toliko. Interno smo se radi poigravali za to s primerjavo, da pač določene vsebine so fičeki, Paranoid pa žela na tem, da ostane Mercedes. Paranoid je vedno držal nek nivo kvalitete, ni mogel kar vsak pisati za Paranoid, bil je en proces, kako se nekoga sprejme, da prije noter. In takrat sem Perotu poslala najbolj formalno prijavo za delo. So pa sem smejala, ker mi je odgovoril tako čist na kratko nazaj, če lahko pač en album recenziram, enega benda, ki ga še nisem poznala. Prav spomnim se, bil sem kakšen tretji letnik faksa, sem pisal Perotu in sem pač napisal svoj, kaj vse sem študiral, kaj vse sem dosegel, ne veliko, ampak vendar. In je on meni nazaj napisal, da to je vse super, lepo in prav, ampak naj mu rajš pošljem kakšno testno recenzijo. In takrat vem, da sem mu poslal dve in on je bil zadovoljen, takrat sem začel pisati za Paranoid v bistvu. Na prvem mestu, kar mora vsak član ekipe prinesti s seboj, razen fotografov, v tem primeru, je neka osnovna pismenost. Odkar se spomnim, pri Paranoidu zelo veliko podarka dajemo na to, da so vsebine, ko gredo v objavo, res kakovostno pregledane, zlektorirane, se pravi, tudi na nek način negujemo slovenski jezik. Podpisujemo se pod svoja dela, s tem si delaš prepoznavnost, tudi bralci lahko vejo potem, kaj od tebe pričakovati. Recenzije sem vedno dojemal kot neke vrste literarno oziroma polliteraren tekst. Tam nekje vmes. To je vedno osebna zadeva, objektivnosti tukaj ni. To je v bistvu tekst, kjer je avtor teksta vedno v dialogu z delom, ki ga obravnava. Ja, rekel bi, da je metalska publika sigurno kritična. Veliko metalcev, ne, pač živi za metal glasbo, ne, njo jemlje to kot zelo resno zadevo, neki, ne vem, poslan, kot, ne vem, svoje poslanstvo oziroma nek življenjski stil, ne. Najhujš so, saj za mene so, dolgočasni teksti, pa ne bojo pač o čemarkoli. Reportaž od Iron Maiden sem napisal kar neki, drži. Najbolj zgleda je pa res vsem spominil ostala ta iz koncerta za Bežigradom. Celotna ta metalska publika oziroma vse to je bilo zelo na nekem tak, je bilo zelo resno, ne. In pač takrat sem si spomnil, kaj če bi pa, ne vem, mislim, zakaj pa mora biti vse tako resno, ne. Pa mislim, da nobena tema na tem svetu ni toliko resna, da se ne bi dali vsaj malo napisati sarkastično ali pa satirično noto. V sekundi me je nekaj prebliskal, kaj bom jaz tole, sem spravil skup, ne vem koliko je bilo stavkov, ena, dva stavka in sem objavil, pač čist ona, neka spontana reakcija in če se prav spomnim, sem tudi določene recenzije od Iron Maiden napisal zelo kratke, prišne best of albume. Mislim, da je bilo vedno dopuščano zelo veliko eksperimentiranja, zelo veliko odprtosti do marsičesa, tako na ravni, ne vem, stvari, ki se jih je pokrivalo na ravni recimo kot pisaca, ne, na ravni samega sloga, nekoj dolžin, česarkoli v tem smislu. In enkrat se prav spomnim, da sem za en band se odločil in napisal recenzijo, preden sem ga slišal.
pomen, pogledal sem naslovnico, pogledal sem naslove komadov in predvideval, kaj ta komad je. Šlo je takrat za power metal boom, ker so bili vsi CD-ji polni zmajev, vitezov in podobnega sranja. In dobesedno je bila recenzija taka, da je nisem rabil niti vejce, popravil sem, oddal sem jo lahko. Jaz mislim, da si lahko na tem področju več dovolimo, ker je publika taka, ki ne bo, ki bo to sprejela, ki ne bo za vsako stvar, ki so jo prebrali, ker je mogoče tudi, če ni najbolj všeč, zaradi tega užaljena in začela novinarje vlačiti na grmado. Če se prav spomnim, smo bili prvi spletni mediji na celem svetu, ki je objavil, da je šla Tarjevanje z Nightwish, kar je bilo v tistem času wow, velika novica. Zdaj, če govorimo o paranoidovih dosežkih, morda ravno to, da je pomagal soustvariti to, kar danes naj bi bila slovenska metal scena. Paranoid bi jaz rekel, da je kot neko, ne vem, sveto pismo slovenskega metala. No. Je bilo pa to sigurno, a ne, tisto prvo stičišče in pa prva informacija o koncertih, in pa glavni vir informacij sigurno za slovensko metal publiko. Ni treba iti vsakega benda posebej pogledati, vsake dvorane posebej pogledati. Še boljše pa to, ko se pri nas nekaj objavil, ostane objavljeno. Ni treba iskati po 500 lokacijah, kje je to bilo, ampak še vedno ja, se najde na Paranoidu. Kar se je zgodil tukaj zabeležen na Paranoidu. Za razliko od recimo medijev svetovne velikosti ali Blabbermouth, kjer dobesedno objavljajo vsak prdec Davea Ellefsona, dobiš na Paranoidu informacije, ki so relevantne, ki so pomembne, ki so tiste, ki te dejansko zanimajo. Bendi pa tudi vedno radi, kakšno lepo besedo o svoji glasbi oziroma o svojem nastopu preberejo. Vem, koliko smo mi bili veseli, ko smo imeli še bend včasih, da je nekdo objavil novico, da smo nekaj izdali, da so objavili pač naše fotke z kakega koncerta. Pač to so stvari, ki jih ljudje tudi cenijo. Paranoid naj bi bil še danes glavni vir informacij, člankov, izmenava mnenj na metal sceni v Sloveniji. In to mislim, da je ta stvar neprecenljiva. Videli smo nešteto koncertov, preposlušali nešteto glasbe, ne vem, zgodil se je milijon enih pripetljajev, zabavnih, nezabavnih. Ne vem, pokrivali smo dogodke, ja, po celem svetu, no, že. Ne vem točno, mislim, da smo imeli celo neke reportaže iz Amerike. Vem, da iz 70,000 tons of metal sem objavil galerijo, pa mislim, da celo eno leto report. Pokrivali smo vse večje festivale v Evropi, pa seveda vse dogodke v Sloveniji. Okay, z vami je ekipa Paranoida, 24. novembra smo bili na Metal Koroška 2000, s kjer je tudi tale video posnetek, kako ga boste videli. Paranoid je tukaj, da pomaga bendom, da pomaga sceni, da poroča o bendih, o sceni. Mislim, da je to nek stebr metalske scene, metalskega communityja v Sloveniji. Bendi, ki na novo začnejo, ki na sveže začnejo, še nima takega dosega, kot ga ima Paranoid. Če imajo željo, nas lahko vedno kontaktirajo, nam pišejo preko maila za kakšno novičko ali za recenzijo, ali nas tudi marsikateri bend povabi na svoj koncert, da ga reportiramo. In konc koncev tudi druženje in obiskovanje koncertov in vse te stvari, to sigurno je imel ta medij in ga še vedno ima zelo, zelo velik doprinos. V zvezi z novitetami pomislim pač na Snovalce, recimo, ki je bil en taki prvi obširnejši projekt, potem Za kulisje, ki je trenutno sicer malo na on hold, ampak še nismo z njim zaključili. To, kar Saša dela, ne? Da predstavi v bistvu en pogled v to, kako v bende, ki vadijo, naprimer, ker velikrat mi predstavljamo bende na odru, damo jim pa tudi možnost, da se predstavijo pač v neki bolj intimi, v njihovem pač, na njihovem placu. Ja, in tako pri bralcih in kot pri bendih sta oba projekta naletela na pozitivno kritiko in tudi znotraj ekipe so sodelavci kar hitro zagrabi idejo pa jo pozitivno sprejeli. V zgodovini slovenske metal scene bo sigurno Paranoid zavedno zapisan kot nek najpomembnejši medij. Tle sem prepričan, da
drugače tudi ne more biti. Letos praznuje Paranoid 25 let delovanja. Ko človek pride do nekaj takšnega menika, oziroma marsikomu se je že zgodilo, ko je prišel takšnega menika, da je potem nehal obstajati. Stvar se je res obdržala dolg časa. Mislim, 25 let ni malo za neko tako stvar. To, da je Paranoid še danes aktiven, bom rekel, da sem kar malo ponosen na to, no. Čeprav me že dolg ni več zraven. Ampak ja, je neke vrste fenomen, bi rekel, ne. Če Paranoida ne bi bilo, zelo dvomim, koliko bi se ta metal community držal skupaj. Mislim, da je to eno tako vezivo, družbeno vezivo. Mislim, ne poznam spletnega medija, ki bi deloval na prostovoljni bazi in imel tako uspešno zgodbo za sabo. V bistvu sem ponosen, da sem vsaj nekaj časa bil del te Paranoidove zgodbe. Jaz bi rekel, da je preprosto že dejstvo, da sem deloval pri Paranoidu. Je ta najbolj cool stvar. Ne, pač priti na webzin s takim pedigrejem je bilo zame neka uresničitev nekih sanj. Ne. Paranoid je vedno slonel na neki pač pripadnosti, zagnanosti parih ljudi. A ne, in me veseli, da so se vedno našli in da se še vedno najdejo ljudje, ki to peljejo naprej. Kaj danes, bom rekel, da jaz redno spremljam Paranoid, ne dnevno, tako da vem, z veseljem gor pogledam in me veseli, da se ta stvar pelje naprej. In fascinantno mi je, da je tudi v času, ko je recimo bilo nekaj let že nekaj zatona Paranoida, da se je našla energija, da se je spet dvignil in da stvar spet deluje. Najprej moramo nehati delati, da nas ne bo več. Mislim, da smo še zmer aktualni, no, kljub temu, da je obiska malo manj, kot je bilo takrat na vrhuncu, ampak prej bo Facebook padel, kot mi. Pa jaz mislim, dokler bo interes za glasbo, bo tudi obstajali ljudje, ki radi karkoli v glasbi preberejo, ali pa o glasbeniki, ki to glasbo ustvarjajo. In potem takem bo tudi Paranoid nekje vedno prisoten. V bistvu vedno pravim tudi ljudem, tudi tem mladim bendom, še danes, s katerim prihajamo v stik, berite Paranoid. Mislim, da vsak je, kakor je, da je vsaj malo metala spremljal in mislim, da pozna Paranoid oziroma se je srečal z njim. Tako, kakor imamo tudi v Sloveniji bende, ki jih bomo in jih bojo poznali tudi čez 20, 30, 40 let, tako bojo tudi vedeli, po mojo, tudi Paranoida še takrat. 25 let je spoštljivo ogromno dolga doba, ne? Za pisanje o žanru, za katerega je nekoč veljalo, ne vem, da ga poslušaš samo v času odraščanja, potem pa ko odrasteš, da seveda to več ni to. Mislim, za tako pisanje je to res samo veliko spoštovanje imaš lahko. Tudi če ti kaj ni všeč, tudi če nisi fan Paranoida, pa si del slovenske metal scene, a pa metal scene nasploh, ko pogledaš ime Paranoid, pač je avtomatično spoštovanje povezano s tem. Ne? To je moje mnenje, res čestitke. Paranoid obstaja 25 let zaradi ljubezni do muzike, entuzijazma, prostovoljstva. To je to, podpore sceni. Pečat, ki ga je pustil Paranoid. Mogoče že dosežek to, da je tako mehna država, da ima mediji, ki že obstaja toliko let, pa pač nudi kakovostne osebine. Ne? Njegova zapuščina se mi zdi nesporna, zdi se mi izjemno pomembna. Za sedanje, pretekle in bodoče rodove. Sigurno, mislim, da več kot vidi resnik. Če se kdaj Paranoid zaključ, bo to eno fenomenalno okno v slovensko, zgodovino slovenskega metala od konca 90-ih pa do recimo 2020, sem predvsem zabaven in pomemben je prvi del, kajti tisti bendi bi se brez Paranoida verjetno zgubili v času. Veliko smo doživeli, veliko smo naredili. Tako da ja, ni mi žal, da sem bil del tega, čeprav je bilo včasih težko, ampak vse lepi spomini ostanejo. Pomembno se mi zdi tudi to, da Paranoid gre naprej, da se razvija s časom, da ga dohiteva, da ga prehiteva na trenutke. In mislim, da v imenu Paranoid se bo govorilo kot o aktivnem imenu še čez desetletja. No.
samo upam, da se čez 25 let spet srečamo, pa da še kaj rečemo o tem.